Dobar dan za začetek. No, tako le vidim, da ste v tem nedeljskem popoldnevu zbrani, z mislimi in pripravljeni se prepustiti glasbi. Je tako? Je. Ste resnično dobre volje? Na mi
Hvala vam, drage obiskovalke, dragi obiskovalci, hvala, drage pevke, dragi pevci, da ste se odzvali na naše povabilo, na našo dobrodelno prireditev z roko v roki. Naš namen je, da se sredstva, ki so se danes nabrala, in to res ste bili odprtih src, upam, da nikoli ne vemo, kdaj rabimo pomoč, ampak upam, da ne bomo rabili te pomoči. Vendar, darovali ste 810 evrov. Pravijo, da tisti, ko da, zelo rad da. In vesel je, da lahko da, in s tem nekoga usreči. Še enkrat, hvala lepo vsem. Vsem vam, dragi prijatelji, pevci, pevke, in vam, dragi, ki ste nas prišli obiskati v tako lepem številu. Hvala vam. Zdaj pa... Ja. Zdaj bi pa še rada zahvalila naši Jasmini Jaklič, ko nam dela plakate, vabila, programe. Ja, prosim, Jasmina. Tudi našega dragega Davorja Lipeja, ko nas tako zvesto snema. In na koncu, seveda koga še, našega Srečka Pavkoviča. Eno besedo, ne morem biti tiho, ko začnem. V glavnem, zelo sem ponosna tudi na to, da vsaka skupina, čim sem poklicala, brez tako dobrovoljno, vse tako ja in vsi so prišli, res so prišli vsi. Hvala tudi Davorju, hvala Jasmini, hvala Srečko tu in da ne pozabim našega tonskega mojstra, ko se tam odzad skriva, vendar en aplavz tudi on zasluži. Da danes tako počne. Tako, in zdaj bi povabila še našega predsednika Ivana Kostrevca, predsednika Društva invalidov občine Brežice.
zdrav sem skupaj, malo mi nagaja prehlad. Vsem skupaj se resnično zahvaljujem, vsem skupinam, ki so danes nam polepšala ta nedeljski popoldan. Zbrali smo kar precejšnjo vso to denarje, kar bo omogočilo nakup ortopedskega pripomočka enemu izmed dijakov invalidov, ki se pač težje giblje, potrebuje pripomoček, nekako so se tako dogovorili društvo. Upam, da bo to uporabilo res po svoji potrebi in da bo to omogočilo težjemu invalidu lažje gibanje v stanovanju in pa kjerkoli bo pač bil. Mislim, da bo to bil en nastavek za WC školjko, za kateri to poznate, bo temu invalidu zelo v pripomoč. Jaz sem se pogovarjal z Iro, pogovarjal smo se z njeno mamo, z njegovo mamo, ki je bila navdušena nad tem, saj bo sam lažje se pripravljal tako, ko bo ono odsotno oziroma na poti oziroma v šolo in pa, ko se bo doma v stanovanju gibo. Se pravi, mislim, da smo kar zbrali zadosto število sredstev, tako da ne bo potrebno še več dodajati k temu. Jaz se pravim še enkrat zahvaljujem vsem vam, vsem, ki so pripomogli k temu, vsem skupinam, posebno zahvala pa Martini Zorič, ki je resnično vložila precej truda, da je to prireditev pripeljala do konca, da je zbrala vse skupine, ki so danes nastopile in pa seveda tudi ostalo organizacijo, ki je potrebna, da se ta prireditev, da se ta prireditev nekje odvila tako, kot smo pričakovali oziroma tako, kot smo si želeli. Hvala lepa še vsem skupaj enkrat, pa lep popoldan oziroma večer. Yeah.